Po pozdravljeni. Eno resno povabilo vsem, ki že nestrpno pričakujete Vesnikov piknik na Expanotu v Murski Soboti 22.6. Zraven odličnega letalskega mitinga. Se obeta čisto prava animacija, ki bo šla med oblake in še višje, vse tja do vesolja in nazaj. Obeta se čisto pravi strelski obračun v prvi tovrstni atraktivni areni. In vse to arba da karba. A ste pravilno videli oziroma a ste pravilno prebrali? Nikaj, se vidimo 22.6. Expano, Besnikov piknik. Arba da karba. Wow.